Ljubljana je v letošnjem letu obiskalo rekordno število turistov iz vsega sveta. Po zgodovinski zmagi slovenskih košarkarjev, dan potem, v ponedeljek 18. septembra, pa so zlati fantje združili Slovenijo in jo postavili na noge. Kaj na noge? Slovenija je prišla v Ljubljano. Več kot 20 tisoč ljudi je bučno pozdravilo naše košarkarje na Kongresnem trgu. Kdor ne skače, ni Slovenc. Nedelja 17. september po 22. uri zvečer, ko je bilo jasno, da je slovenska košarkarska reprezentanca postala evropski prvak. Ponedeljek 18. september, Kongresni trg Ljubljana, pozno popoldne, v pričakovanju slovenske košarkarske reprezentance. Šport je ponovno pokazal, da združuje. Ljubljana je nabito polna. V Ljubljani je Slovenija, ki je prišla pozdraviti svoje junake. Zabeleženi zgodovinski trenutki sreče, slavja in ponosa, več kot 20 tisoč glave množice so v našem televizijskem arhivu shranjeni na posebnem mestu. Slovenija je dihala kot eno, Slovenija je bila enotna. So v en glas zatrjevali vsi, ki so klub dežil. Dan potem po veličastni zmagi, ko so naši zlati junaki pokorili Evropo, prišli v slovensko prestolnico z vseh koncev naše domovine. Navijači so se že od zgodnega popoldneva zbirali na Kongresnem trgu, ki je bil na koncu premajhen za vse. Če bi bilo potrebno, iz Amerike pridemo. Tiska pa danes ne pokaže časti, pa poklona. Nikaj brez besed. To danes bo taka žurka, da se bodo jutra rajalo tule, tega. Tu če malo dežuje, nobenega problema. Ne, ne, ni težko. Za našo košarkaše zmeraj. Ni to. Slovenija je tako mehna, vsi smo skupaj, sploh zdaj. Tako da res, brez problemov. Ta dan je res njihov, mogel bi biti prazen, ko moje. Je bilo težko v tem držju danes prijeti? Ne, to pa sigurno ne. To, kar so fantje dosegali, to je bila, danes je potreba prijeti. Udrili smo jih pred televizijo, zdaj jih moramo pa tudi tukaj. Nekaj posebenega, čar. Jaz nisem nikoli podvomil v njih, jaz sem vedel, da bojo prvaki, od prvega dne. Tako kot v reprezentanco ne, tudi v Gorana Dragiča njegov oče ni podvomil nikoli. Zmer je sanjo, da bo enkrat prvak. Samo želja mu se ni izpolnila v NBA, da bo prvak v NBA. Sanje so se Goranu uresničile. Postal je evropski prvak, osvojil pa je tudi naziv najkoristnejšega igralca evropskega prvenstva. Navijači v našem kapetanu Goranu Dragiču govorijo v samih preseških. Z njimi smo se pogovarjali tik pred prihodom reprezentance na Kongresni trg. Kapo dol. Čustven, človeški in zelo dober v tem, kar dela. Dragič, jaz ful se srečim, da se mu je to zgodilo, res pač ful mu privoščim. Trudil se je celo življenje in da je to on doživel kot kapetan svakamu čast. Goran Dragič je car, dost povedan. Svaka čast.
najboljši slovenski igralec, svaka čast. 26 minut, polčasa, svaka čast. Računate, da bo Goran Dragić še igral za reprezentanco? Jaz upam, da bo, zdaj še 31 let, da bi lahko še malo igral. No, danes že vemo, da Goran Dragić za reprezentanco ne bo več igral. In tudi vsi igralci pred Jakom, hvala vam lepa, da ste nas dali v ta položaj, da mi lahko treniramo košarko, da se lahko borimo za slovenske barve. Zdaj pobudimo spomin, kako se je kongresni trg dobesedno tresel od navdušenja, ko so zlati fantje prišli na oder. Ja, to je bil večer poln čustev. Zdržali so košarkari in strokovni del reprezentance. Zdržali so navijači, zdržali smo tudi mi, poročevalci. To je bil večer, ki ga ne moreš kar tako pozabiti. In kdaj so naši košarkarski junaki začutili, da bo šlo do konca, do zlate medalje? Ha, že takoj po prvi tekmi. Po prvi tekmi so fanti začeli verjeti v sebe. Začeli smo delovati res kot ena zelo samozavestna skupina. Jaz sem vesel, da smo ustvarjali ta pravo kemijo, da smo se s fanti uspeli povezati rekordno hiter in da nam je uspel ta podvig, ki smo ga naredili. Ja, vsi smo nikali kot eno, vsak je vedel, kaj je njegova naloga. Borili smo se en za drugega, če kjer da je, smo ga pomagali, da je popravil to napako in prišli naprej. Vsi te igravci, ki so bili predhodniki nam, so nam tlakovali pot, da smo lahko dosegali ta rezultat in sem zelo ponosen na slovenske košarkaše. Enega glavnih tvorcev zgodovinskega uspeha Slovenije mnogi vidijo v trenerju Igorju Kokoškovu. Na svisu momci bili s jednim ciljem, da se svaka utakmica dobije. Da kažem, posljednja utakmica je bila najvažnija i u posljednjim trenucima nije bilo straha, jednostavno tražili smo najbolje moguće rješenje s utakmice dobije i pokazali smo karakter. I za vse to herojstvo so ih nagradili tudi navijači, ki so dobesedno noreli od navdušenja. Še dolgo v noč, 18. septembra 2017, je odmevalo. Ljubljani.
Od športa in vala navdušenja pa k bolj vsakdanjim stvarem, ki so tudi zelo pomembne v našem življenju. Ljubljana ni samo športno mesto. Naše glavno mesto skrbi tudi za kakovostno okoljsko bivanje vseh prebivalcev in tistih, ki jo obiščejo. Konec koncev je Ljubljana bila lani evropska zelena prestolnica. Mnoga podjetja skrbijo, da je bivanje v Ljubljani z okoljskega stališča kakovostno in prijetno. Poglejmo zgodbo enega od teh podjetij. Bivanju dajemo trip, pravijo v podjetju Energetika Ljubljana, ker zagotavljajo celovito oskrbo z energijo tako na območju mestne občine Ljubljana kot v nekaterih primestnih občinah. Energetika Ljubljana proizvaja, distribuira in dobavlja toploto, paro in hlad. Distribuira in dobavlja zemeljski plin. Prodaja stisnjen zemeljski plin ali metan, ki se uporablja v avtomobilih kot pogonsko gorivo na mesto bencina. Ter proizvaja in dobavlja električno energijo iz visoko učinkovite soproizvodnje. Storitve želijo kupcem čim bolj približati ter jim ponuditi konkurenčne in zanimive produkte, ki jih ti lahko tudi kombinirajo. V Energetiki Ljubljana so si zastavili cilj, da jih sedanji in bodoči uporabniki prepoznajo kot najboljšega partnerja za vse energetske rešitve, tako v stroškovnem, tehnološkem kot tudi v okoljskem smislu. Še posebno pestro je v teh dneh, ko ogrevalna sezona že trka na vrata, zato so ponudbo za člane kluba Zvestoba ogreva prilagodili in osvežili. Res je zelo pestro, ampak naši člani kluba, za njih je pestro čez celo leto. In sicer klub Zvestoba ogreva je namenjen pač vsem našim odjemalcem, včlanijo se lahko, je brezplačno in deležni so mesečnih ugodnosti. Vse potrebne informacije za članstvo v klubu lahko dobite v njihovem klicnem centru, ki je obenem tudi spremna pisarna, če jih želite osebno obiskati na sedežu podjetja na Verovškovi 62 v Ljubljani. Klub so poimenovali Zvestoba ogreva, ustanovili pa so ga v prvi vrsti zato, ker se želijo čim bolj povezati z uporabniki. V zameno za vašo zvestobo vas mi nagrajujemo. Vsi produkti, storitve, znižanje cene energentov je namenjeno vam. Želimo brezskrbnost, pač vi boste na vašmu, pri vas doma in mi bomo poskrbeli za vas. Poskrbeli bomo, da boste imeli najnižjo ceno oziroma ugodno ceno, da boste imeli storitve tudi pri drugih izvajalcih na voljo, tako da dejansko s klubom vam nikoli ne bo dolgčas. Tudi kar lepo število je že v članov, kaj ne? Ja, pri tem, da smo začeli lani decembra, letos je več kot že 10.000 članov kluba trenutno včlanjenih. Naša sogovornica izpostavi, da se želijo čim bolj približati ljudem ter jim predstaviti številne ugodnosti, ki so jih deležni člani kluba. V ta namen so v največjem nakupovalnem središču pri nas, Ljubljanskem City Parku, postavili informativno stojnico. Kot je razvidno iz naših posnetkov, je na stojnici moč dobiti vse potrebne informacije in se včlaniti v klub Zvestoba ogreva. Z malo sreče seveda pa morate predhodno izpolniti kupon za sodelovanje v nagradni igri, pa lahko prejmete čudovite nagrade. In kdo lahko sodeluje v nagradni igri? Ja, vsi lahko sodelujo v nagradni igri, vedno polni energije. Nagrade so res zelo lepe in sicer podarili bomo en, dva oziroma kar tri električna kolesa in eno leto brezplačne električne energije. Tako da finalno žrebanje je 12.12.2017, kjer se bo pač žrebalo eno kolo in brezplačna dobava elektrike. Medtem, ko oktobra in novembra se bo že izžrebalo, se bo ta že izžrebala kolesa. Torej, do konca leta imate čas, da se vključite v akcijo s pomenljivim naslovom Vedno polni energije. Res je, poteka nagradna igra Vedno polni energije in vsi, ki so članite v akcijo, torej odjemalci zemeljskega plina in lahko tudi električne energije, dobite powerbank, polnilno baterijo, ki vam pač, ko vam zmanjka energije, je powerbank pravi odgovor za to. Ob našem obisku informativne stojnice v City Parku Ljubljana je maskota Medo Edo bila najbolj privlačna za najmlajše. Na ključne mimoidoče pa smo povprašali, s čim se doma ogrevajo. Smo imeli pred časom plin, se pravi buten plin, pa smo preklopili na elektriko, pa
trenutno se mi zdi bolj ugodna. No, kot, ja. Zadovoljni. Zadovoljni. Na plin. Ste zadovoljni? Kačen, drugega. Plin imam plinsko centralno svojo. Ne? Pa to imaš vse na plin in vodo in vse to. In... Pocen nije, pa je pa fajn, sam tak narediš pa, pa gre. S čim se ogrevate doma? S katerimi napredom? Z mestnim toplo vodom. Ste zadovoljni? Ja, kar. Plin pa je elektrika kombinirano. Ste zadovoljni? Sam. Imamo tole daljinsko ogrevanje, za kuhanje pa elektrika pa plin. Zadovoljni? Zadovoljni obe pri energetika Ljubljana. Člani kluba so deležni tudi številnih ugodnosti pri njihovih partnerskih podjetjih, kar za člana pomenijo le še dodatne prednosti. Trenutno imamo pač pregled pri tehničnem pregledu pri LPP-ju, tako da člani kluba so deležni 20% popusta. V pripravi, sploh zdaj v mesecu oktobru in novembru, pa pripravljamo posebne ugodnosti. Ne? Lani prvi člani kluba so bili že v mesecu decembru, so pač imeli znižano ceno energentov, torej znižano ceno oziroma klubsko ceno zemljskega plina in električne energije. Tako da dejansko dlje časa, kot ste v klubu, večje prihranke ste nekako deležni. Da sta cena in okolje združljivi komponenti, dokazujejo z različnimi paketi za ogrevanje. Odjemalci so takšen pristop pozitivno sprejeli. Da bi bili v vseh aktivnostih Energetika Ljubljane resnično ažurno obveščeni, je najbolje, da se včlanite v klub Zvestoba Ogreva. Energetika Ljubljana skrbi za vas, mislimo na vas in dejansko pripravljamo akcije namenjene vam. Tako da jaz bi vam svetovala, da spremljate našo ponudbo. Z uresničevanjem svojega poslanstva Energetika Ljubljana zmanjšuje okoljske obremenitve in pozitivno vpliva na kakovost zraka v Ljubljani in v osrednji Sloveniji. Sprehod po Ljubljani. Ljubljana je dejansko kozmopolitansko mesto, kar dejansko dokazujejo tudi številni umetniki in kulturniki, ki tukaj bivajo ali pa so bivali. Letošnji nagrajenci, ki so prejeli Zupančičeve nagrade, to samo potrjujejo. Med štirimi prejemniki so tako letos skladatelj, avtorica animiranih filmov, gledališki, filmski in radijski igralec ter pisatelj. Župančičeve nagrade mestna občina Ljubljana podeljuje za izjemne stvaritve na področju umetnosti in kulture. Prejemnike nagrade je v predverju malega odra lutkovnega gledališča sprejel ljubljanski župan Zoran Janković. Nagrajenci so se pred slavnostno podelitvijo tudi upisali v spominsko knjigo Ljubljane. Župančičevo nagrado za življenjsko delo je prejel skladatelj Jakob Jež. Predlagatelji iz Društva slovenskih skladateljev so v predlogu za podelitev nagrade zapisali, da Jakoba Ježa označuje sodobna glasbena usmerjenost, ki je prepletena z ljudskim izročilom in slovensko glasbeno zgodovinsko preteklostjo. Lahko sem vesel, da je bila mestna občina pozorna tudi do mojega dela in seveda to pomeni, da umetniško delo ni čisto brez pomena, skratka, da potem živi naprej, ljudje so s tem seznanijo in potem verjetno bo kdo tudi rekel, aha, če zasedi mojo skladbo, a ja, to je pa ta in morda jo tudi kdaj posluša, ne? Ker si sve vsak želi, da je pač nek odmev. Ne? Kar Ježeve skladbe nedvomno so, njegova dela so našla pot do slehernega slovenskega pevskega zbora, kjer je pustil močan pečat. Da je temu res tako, nam je potrdil tudi predsednik komisije za podelitev Župančičevih nagrad, novomeščan Milček Komel in pojasnil, zakaj je prav skladatelj Jež zaznamoval letošnji izbor. Kadem Klebič vedno pripoveduje, da je glasba največja svetovna velesila, ki tako pliva na človeka, ne? In seveda skladatelj Jež je sinonim za njo, ne? Podeljene so bile še tri Zupančičeve nagrade za dveletno ustvarjanje. Avtorica animiranih filmov Špela Čadež je svojim delom Ljubljano vrnila na svetovni zemljevid na področju avtorskega animiranega dela. So med drugim zapisali v utemeljitvi predloga. In po čem je Čadeževa drugačna od ostalih avtorjev? Mogoče mi je najlepši kompliment, ki ga dobim od publike ali pa mogoče od strokovne javnosti, da moji filmi sežejo do srca, da zbudijo neko emocionalno
dojemanje filma, kar je meni seveda največja nagrada. Za svoje filme, v katerih preizkuša različne tehnike, je prejela prestižne nagrade in bila povabljena na ugledne mednarodne festivale. Tudi naslednji nagrajenec je tesno povezan s filmom. Gledališki, filmski in radijski igralec Željko Hrs že vrsto let ustvarja v Slovenskem mladinskem gledališču, kjer se je izkazal kot razmišljujoč in angažiran umetnik širokih obzorij in izjemne etične drže, ki je lahko zgled kolegom in navdih prihajajočim rodovom igralcem, so zapisali v utemeljitvi predloga. Ko sem slišal za to nagrado, sem se spomnil teksta Vojvodine v Alici, v čudežni deželi, ko Alici reče, če boš dosti dolgo hodila, boš prav gotovo nekam prišla. Tako asociacijo sem imel ob tem. Pa v vsakem primeru zelo fan, ko nekdo prepozna pač tvoje delo, se mi zdi super. Vsake nagrade sem vesel, čeprav ne pišem zaradi nagrad, pa nam je zaupal pisatelj Goran Vojnović, ki je z romanom Figa široko zastavil vprašanja o človekovi identiteti v našem geografskem prostoru. Junaki romana vstopajo v ljubljanski prostor in iz njega izstopajo, da bi tako še bolj ostro in zrelo spregovorili o tujstvu in mejah, o usodi biti večni begunec ter o generacijskih predsodkih. Jaz sem pri tej knjigi nekako odkril, da vsak bralec vanjo vstopa na nekih drugih točkah, ga ta srka knjiga malo drugače in potem tudi v njej najde različne stvari. Je pa sigurno nekako nastala iz tega časa. Ne? Če sta prejšnji knjigi nekako opisovali nek določen pretekli čas, se mi zdi, da ta knjiga vseeno dosti bolj, čeprav se seveda tudi vrača preteklost, način še bolj kot prejšnji dve, ampak se mi zdi, da veliko več današnjega časa v sebi ima. Župan Zoran Janković je v nagovoru izpostavil, da so za letošnje Župančičeve nagrade kandidirali izjemni posamezniki, kar samo potrjuje, da je Ljubljana močno kulturno-umetniško izraženo središče. Mi se lahko pohvalimo na področju kulture številimi znanimi umetniki, ki so enakovredni vsem po Evropi. Ob letu v Soraj bomo tako znova izvedeli, kdo na Ljubljanskem bo pri nas.